Ko to je kaj, da je bil črntič, stari, leto. A mi se že ona to pojavlja, ne vedem? Dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Joj, ne. Pošteni. To je nova epizoda serije Midva probava in danes bomo probala zdrave sladice. Ali to sploh obstaja? Tako je, v bistvu je tako, da zanj ste nam rekli, da ne probava v bistvu pač te veganske oziroma pač vegetarijanske oziroma neke zdrave stvari, tako da zdaj ste se odločili, da bo probala zdrave oziroma pač bolj zdrave sladice. Slava nam jih pa je oziroma spekla nam jih pa je guda foda. Tako da greva kar štarta, te so kjena napisan, kva je, se pravi, tiste kroglice so presne vsebuje datelne pistacije, mandlja, moka, blabla, na vrhu je pa rubi čokolada, verjetno poznaš. Ne poznam. Na vrhu je neka rubi čokolada, to je neka roza čokolada, ki je samo sredesko taka, tako da pojma nekaj prvi. Diši, pozdravim. Ne, prav en von je. Ej, pa sam še nekaj, predaj mi da karkolo tega probava, tako da mi dva ful nista zdrav tip človeka, tako da mi dva ful, a vam tukaj... Sva zdrava tipa človeka, sam ne jeva zdravi. A, ste videla moje joške? Sem reči joške, kaj ti, stari. Vse dobro. To čokolado sem pred kratkim odkril, tu rubi, pomeni, da je še sveža. Prejšnji teden sem odkril. Resno, krogljata, okusne so, sladke so dost. Ej pa tako, da v vseh teh sladicah ni bele moke, belega sladkorja na teh stvari, tako da je vse bolj healthy varianta. Dobre, ne bo rečki so naprej. Dateljni, pistacija, mandljo maso, lešnikova moka. Lešnikova moka. Za mene pa dobro. Pa smisla, pa mene ful dobro. Ni ful dobro, no. Mislim, ok, hajde, če pač zdaj se odločim, da bom živel bolj zdravo, pač ja, je dobro. Je dobro. Rekmo pač ja, valjda se pa ful boljš pač une nezdrave sladice s trkarijem. Mislim sladice, tam besedno. Gledam naprej. Naprej je v bistvu tale rulada. Tale se ne peče, znotraj so piškoti, brez sladkorja, mandljo, masno, presne kakao s pomarančo, brez sladkorja, kokosovo moka, kokosovo sladkorje, rum. Rum. Mora je dobro. Kar taka konkretna, kompaktna je, ne? Ful diši. A res ne, meni pa božansko. Požali bi jo. Ne, meni pa božansko, daj mislim, to je pa božansko. Ko to je kaj debel črn tič, stari, leto. A misliš, že ona to po Alenu dela? Ma, njega za model. Guda Fuda je punca od Alena Podresnika. Alen Podresnik je on iz radija. O, kako je to dobro Guda Fuda, to je pa res dobro. Pomaranče se čud, koliko se čud, kakao je močno, tako mislim. Tole je pa res dobro. Gremo dalje. Piškoti. Piškoti so lešnikovi. Posebnost je, da ne vsebujejo jajc. Notri je maslo, lešnikova moka, kokosovo olje, mandljevo maslo, pirina moka. Na vrhu je pa enih rubi čokolada, pa drugih pa bela čokolada slikana stevija. Dejano so dobri piškoti. Pa lahko na srce, če ti zdaj ješči sladice, kaj to? Zdaj, to po mojem bolj redi kokorune sladice. Ne, tukaj ni fora, kar se tiče tega, da redi. Fora je bolj zdravo, pač bolj zdravo, ta sladkor je bolj zdravo. Ja, sam mislim bolj kalorično. Zakaj? Ker so oreški in vse tiste zdrave maščobe in to je kar kalorično. Zdrave maščobe, ogledam piškoti, gremo naprej. Čistko legit, hudi piškoti, tako crunchy, okusni. Piškoti, dobri piškoti, a brez jajca, tako za vse tiste, ki ste alergični na jajca. Jaz nisem videla boljša rolada jajca. No, tako že dve sladice naprej model. Koliko še zadnja stvar, so pa krofit, zdravi krofit. Krofki so pa najboljši za jesti danes, so jih tekaj že probala, kaj je bilo danes. Notri je mandljeva moka, lešnikova moka, orehova moka, malo pirine moka, javorjev sirup. Se lahko to prej že naučil, maj veš, nekaj zdaj je totalno ne... Še enkrat, jaz se zgubo. Totalno neprofesionalne sladice. Banana, arašidovo maslo, jajce, vrhu pečkova z mango, sladkana s stevijo. Ista roza je spet rubi. Čokolada z mango. O moj, bo kaj jedno šlo na zdravo hrano in bo sem to rulado jelo. Krofke sem že probal in so, v bistvu je tako, da ne more se valjno premirati z tunimi, masnimi, zavalenimi, debelimi, hudmi krofi, definitivno da ne. A to si sebe opisil. So pa užitni, dobri so. Mogoče meni od vseh stvari, ki so kaj noter, so mi krofi najmanj všeč. Tako je, mislim, verjetno je to pač najbližji, kar lahko približaš krofu, pa da je tako, da ne cvreješ, pa bla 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 bla. Ni slabo, ni za nič, je pa vse ostalo boljš, kot pa krof, tako bom rekel. Rolada je bila. Mem pa, rolada. To je dobra. Piš kot, že mi je ful dobri. Vse te sladkarije, mi me je v bistvu dala Guda Fuda. Instagram Guda Fuda, če ne pa Alen Podlesnik, pišite na Radio Antena, pa rešte Alen Podlesnik, ki si to kuh. Komaj to naraže. Glavno, to so bo zdrave sladkarije, zdrave sladice. Naslednja epizoda bova po bistvu probavala sladice iz Dubaja, oziroma sladkarije iz Dubaja. Kolega je bil v Dubaju in nam je prej sladkarije. Zatem mu pridejo pa sladkarije iz Tajske, če nam jih bo Špela Grošo prinesla, če ne bo pozabila. A ja, po bada ima refluks, mislim, da tako da je fula rojo. Jaz nima refluks, samo ona ima refluks. Čeprav, a za refluks lahko jim te zdrave sladice? Kaj? Tu pa bilo, kaj ne? Tu pa danes, ko meni bi smo ljudi motiti. Ja.